Mladi se danes, glede na stanje na trgu razumljivo, težko odločajo za začetek ali nadaljevanje kmetijske proizvodnje. Tisti ta stari, ki se tega držijo, ohranjajo to, je pa na žalost zelo, zelo malo mladih kmetov, ki bi nekako začeli z proizvodnjo sadja, zelenjave, sploh teh izdelkov, ki v Sloveniji veliko primanjkuje. Od kmetovanja marsikdo težko živi in preživi. Proizvodna mleka še vedno pokriva cena stroške, dočin, kot sem pa že prej dejal, pri pitancih pa je popolnoma zguba. Ne. Torej, jaz se vprašam, dokdaj bodo ti mladi kmetje, ki pitajo to mlado govedo, še ustrajali na tej proizvodnji. Mislim, da bo mogla pri tem odigrati tudi država. Radi se zgledujemo po drugih, nadaljuje. Avstrija, denimo, najprej poskrbi za domače proizvajalce, zatem za druge. Pri nas je ravno nasprotno. Koronavirus je naredil veliko pri tem, saj so nekateri zelo vehementno uvažali meso po nekih dampiških cenah, nam pa je v tistem trenutku samo v kmetijski zadrugi Trebnje ostalo 2000 glav pitane govedi v hlevih. Težave so tudi pri odkupu svinjskega mesa. Cene so padle povsod, vse stoji, hlevi so polni, dodaja Pavel Vidic. Marsikakšen pa razmišlja, da sploh ne bo več v hlevi telet, ampak da bo tako životaril naprej, ne nazadnje. Kaj počmo? Tudi prašiči, nič ne gre, ne. Cene so pa mizerne. Ustavilo se je gostinstvo, turizem je na psu, tudi ljudje manj segajo denarnice, poudarja Vidic. Zato je prodaja toliko upadla, na domačih trgovskih policah pa tuji izdelki in pridelki. Ključno je sodelovanje kmetov. En sam ne pomeniš dosti, ne? Tako pa če bomo povezan, bomo tudi lažje prodali. Se nekaj repromaterial kupili, cenejš dobili. Kmetje upajo, da se bo v Sloveniji tudi na političnem področju kaj spremenilo in da bo kmetijstvo dobilo mesto, ki mu pripada.